se začenja pri koči pri izviru Soče, greva pa do izvira. Soča se začne kot kraški izvir na nadmorski višini 990 metrov. Teče po ledeniško preoblikovani dolini Trente in skozi Bovško kotlino. Reka Soča velja za eno najlepših, kristalno čistih smaragdnih rek v naši deželi. Izvir Soče pa je po mnenju mnogih tudi najlepši izvir v Sloveniji. Pa gremo do izvira. Piše sicer zelo zahtevna pot, ampak gremo probati. Pot do prvega razgledišča je primerna za vse, do samega izvira pa vodi označena zelo zahtevna pot, kjer je potrebno nekaj spretnosti in primerna obutev. No, tako, mogoče res za čiste začetnike tole ni. V času našega pohajkovanja je bilo obdobje sušnega vremena, zato izvira nismo videli. Smo pa si lahko ogledali strugo in nekaj brzic nižje v poteku struge. Takole, tole gor je ta jeklenica, po kateri sva šle, do tja. Zdaj pa greva po bivši strugi.